Zakaj se svetega duha prikazuje kot goloba, žival? Kako naj si ga predstavljam kot osebo? Hvala. Preprosto iz bibličnega besedila, da se je v krstu v Jordanu prikazal duh kakor golob, podobi goloba. Se pravi, gre za podobo, kao, kakor golob. Ni bil golob, ne? Naš pokojni pater Bruno je rekel, da ne bomo trapasti, da je tam ena leteča podgana, zdaj sveti duh. Ne? Ampak gre za simboliko in potem smo pač preko ikonografije, preko umetnosti se ta zadeva tako močno utrdila. Ampak gre zgolj za podobo. Če vzamemo pa goloba kot tisto svobodo, kot dinamiko, kot lepoto, kot nežnost, a ni vse to sveti duh? Se pravi, gre za simboliko, jaz se tukaj drugače ne bi kaj, če ima še kdo od vas kaj. Kaj rečete na način oblačenja? Naprimer, prekratka krila, preveliki dekolteji, to mislim, ko pride žene ali dekleta tako oblečene v cerkvu. Jaz zdaj pojem prekratkega krila pa prevelikega dekolteja, bilo treba mogoče še malo bolj specifično definirati, ne, ampak... Zdaj, dejstvo je, ne, da če vzamemo v islamu, ne, to meni oče, ki sem bil čist majhen, zelo na simpel razložil, ne, je rekel, če je molilnica tako narejena, da pač ni balkona za ženske, je zelo jasno, spredi so moški, zadi ženske. Za koga? Je rekel, ja, zaradi tega, ker če bi bilo obratno, potem, ko bi se klanjali, ne bi noben na Alaha več mislil. Ne. In mislim, da je pri nas nekaj precej podobenega, ne samo kot spodobnost, kot tak, ampak v resnici gre za to tudi, da vemo, kdo in komu smo prišli polagati pozornost in kdo je tisti, ki je središče pozornosti. Se mi zdi pa to področje tako lahko tudi na drugi strani mejno, ne? Da bi mislili, da moramo biti pa zdaj kristijani tudi na tem področju zašraufani, ker sem srečal tudi že ženske, ki so sprašvali, aj primerno, če imam krilo nad kolenom, pa ne samo v cerkvi, tudi sicer, ki se za moža zrihtam. Ja, zakva ne? Bod lepa za njega. Vse lahko poudariš lepota, vse s tem ni nič narobe. Zdaj bi moral biti pa to, da katoličani se pa ne smemo zrihtati, ne smemo biti lepi, ali kaj? Prosim lepo. Ja, v enem kontekstu spodobnosti, ja, verjemte mi, sem imel tudi že poroke, ki so prišle priče tako oblečene, da bi raje eno deko dal čez, ampak kačmo, ne? Tudi take stvari se preživijo. Ampak se mi zdi, da je tukaj stvar ene osebne formacije in zavesti, kje sem in kam vstopam. Je pa res vprašanje tistega, ki ga mogoče tudi to mod, zakaj ga to mod? A veste, stvari so dvoznačne, ne? Če me taka stvar ne vznemir, mogoče sploh ne opazil, če pa je to mogoče moj problem, pa lahko zelo precej vznemirjal. A nič kar, a ja. Janes pa prepuščam tole za eno vprašanje. Tukaj je eno vprašanje, potrebujem molitev, kam naj se obrnem? Lahko se obrnete kar v center Živi na polno, spletno stran, imate njihovo in oziroma greste direktno na kongresni trg in boste dobili pomoč. Vsak dan so odprti, če ne tisti hip, pa se boste dogovorili za pogovor, za molitev in tako naprej. Ali pa vas bojo usmerili v kakšni skupini, kakšnemu duhovniku, skratka možnosti je veliko. Tako da mogoče najkrajša pot je, da se obrnete na center. Ja, pa to naj še poudarim, to soboto, 4. marca je molitev za osvoboditev, o kateri sem govoril tudi nekaj zadnjič, za prejšnje srečanje. Torej, to soboto je molitev, tudi informacije o tem lahko dobite kdaj, kje se prijavite, vse to lahko dobite v centru Živi na polno. Tudi na spletni strani je to objavljeno. Če pa ste že prepozni za to soboto, pa boste za naslednji termin lahko zanesljivo dobili vse potrebne informacije. Tako da, kontaktna točka, ključna točka je spletna stran centra Živi na polno ali pa pejte osebno tja. Na delovnem mestu po službeni dolžnosti sodelujem s človekom, ki ima popolnoma nasprotne vrednote, kot jih imamo kristjani. Zaradi tega prihaja pri meni do notranjih stisk, oklepaje v duhovni boj. Kako vzdržati? Sama razumem, dojemam te napetosti kot duhovni boj. Prav gotovo in zdržati, jaz ne vidim druge poti kot moliti za moč,
moliti za Svetega Duha, da pride name in da mi da Bog res to moč, da vzdržim in hkrati moliti za onega človeka. Ker ta rod se žene samo z molitvijo. V resnici. Tudi, ko se nam zgodi v naših odnosih, v zakonu, v prijateljstvih, kad pride ene stvari, kad tako močno počijo, da so prav zaledeni in res tisto, kot Dante v peku, ki je led, ne ogen, ki je zaledeni noter, tist led lahko staja samo molitev. Samo molitev. Pol se šele lahko, ko smo v kakšnih stvarih tako močno zakrkneni, lahko samo molitev začne počas stajati in se začnemo počas pogovarjati, odpirati in stopati na pot odpuščanja. Tukaj mislim, da je enako tudi z ljudmi, ki jih srečujemo. Ne smemo se pa tega ustrašati, ne smemo se bati, ker če smo Jezusovi, potem nam ne bo nič. Kar pa kol bomo pa jih fasali, ker tukaj je tist problem. Kadar smo preganjeni zaradi tega, kadar smo zasramovani zaradi vere, v nič dajani, da nas sramotijo. Problem je, kadar te stvari vzamem nase, ker pol razumem, kadar mene sramoti. Ne? Ker če nam reče, vi krščani, ne, kaj delate, ne, jaz se še zdaj spomnil na jutrišnji dan, pepelnica. V srednji šoli je zanalaš en sošolc, ki je zvedel, da je pepelnica, se je nabavil za malco sendvič salamo, ono radničko je imel not, ono, veste, z papriko, ne, je prišel in tam grizu, un sendvič pred vsemi, ne, tako zanalaš, ker je vedel, kjer smo kristjani. Pa kaj pol, pa briga me, ne, hočem reči samo to, a jaz vzamem to, da mene osebno žal, ali razumem tisto žalitev vedno v smislu blagorov. Blagor vam, kadar vas bodo zaradi mene zasrmovali, vse ležnivo in hudo zapr vas govorili. Blagor vam. Ker to ne gre, to sramotenje, na nas, čeprav ga mi lahko osebno doživimo. Ampak gre na Jezusa. In sramoteni smo samo zato, ker smo Jezusovi. Ker če nismo, pa se zaradi tega ne bojo spravili na nas. Se pravi, tisti temeljni mehanizem, ki ga moram noter vzpostaviti, je tok distance, da dojamem, da ta žalitev, to sramotenje ne leti name osebno, osebno kot na Andraža, ampak leti name zato, ker sem Jezusov, ker sem kristjan. In ko zmorem to razločiti, pa te stvari malo manj bolijo, predvsem jih pa lažje predam naprej, pa rečem, Gospod, leto pa zate. Ampak želim biti še bolj tvoj. Danes so pa... Zakaj ni več ozdravljen? Ko je bil Jezus na svetu, kot piše v Svetem pismu, je ozdravljal veliko ljudi, duševno in telesno, ter duhovno. Ja, jaz ne vem, mislim, če vzamemo samo Lurti in podobne zadeve, ne moramo reči, da ni ozdravljen. Najbolj generalnem smislu gledam, oziroma najbolj širše poznano. Nekaj moramo upoštevati. Marko je imel tok in tok tistih koš, na katere je lahko napisal tiste evangelije. Tudi Janaš, čeprav se je zelo razširil v primerjavi z Markom, na konc zaključ, da pa tako ali tako ni knjig, ki bi lahko popisale vse te stvari. In zato, a veste, čudež, ki je popisan v evangeliju, pač popisan na način, kot ga pač literarna vrsta evangelija zmore pisati, oziroma sploh pač literarni način izražanja. In je popisan na hitro. Kakšne stvari trajajo, potrebujejo čas za to. In tudi tako ozdravljenje, ki se morda na hitro zgodijo, ni nujno, da so se v resnici, govorimo kot zgodovinska okoliščina, kot zgodovinsko dejstvo, res na klik zgodile. Pač Marko mora to na hitro pisati in vsi ostali. To pa, a se danes dogajajo, se mi zdi, da moramo imeti samo oči odprte. Se je ozdravljenje, če sta mož pa žena, res tako, da rečemo na mrtvo skregana, pač še probate nekaj živeti, ampak sta bolj cimra, kak je karkoli druzga, pa da se tam nekaj premakne, da spet začne kri teči, odnos med njima, da je zalaufa, zacirkulira zadeva. A ni to čudež? A ni to ozdravljenje? Da se nekdo iz takšne ali drugačne zasvojenosti ozdravi? A to ni čudež? No, pa se imamo lahko tudi takih cel kup, ki so medicinsko nerazložljiva ozdravljenja, ki so tudi jasni čudeži. Samo ni bistvo vere tukaj.
Ni bistvo vere v tem, da bi hrepenili in iskali, a se bo čudežno zgodil. Bistvo vere v odnosu z Jezusom Kristusom. Kako naj človek pridobi vero? Ali je nismo vredni? Če sem prvo, če prvo razumem. Pridobiti vero, to tudi mi imamo malo napačne pristope prveruhih, a ne, ker mislimo, da moramo naučiti znanje naše veroučence, pa se treba naučiti. Vere se ne naučimo, vero živimo. Tudi koliko odnose živimo, odnosu se ne moramo naučiti. Naučimo se jih v praksi, ko jih živimo. Ko se skregamo, pa vidimo, da na ta način se ne reagira. Se pravi, moramo brati drugo pot. In enako je tudi vera kot odnos z Bogom, v katerem rastemo, katerega dnevno vlagamo, če hočete. Tako kot mora ta zakonca rast, tako kot mora starši otroci vlagati odnos, se pogovarjati, graditi, tako se naše medsebojne odnose gradijo, tako moramo tudi z Bogom. Kaj pa, če se zgodi torej, da sem izgubil vero ali pa da mi je upadla, da je nimam, da se doživljam, da je nimam. Če se spomnite tistega dogodka, ko je Jezus pride z gore Tabor dol s Petrom, Jakobom in Janezom in spodi učenci skušajo zdraviti enega epileptičnega dečka in pol pride tisto oče pa reče, ja, ga ne morijo, ne? Pa mu reče, a veruješ? In kaj oče odgovori? Verujem, vejca, pomagi moji neveri. In to se mi zdi izreden stavek. Izredna molitev, ki jo lahko vsak od nas vedno znova in znova mol. Ko se znajdemo v taki situaciji, verujem, pomagi moji neveri. Veste, tako kot odnosi niso zaplombirani in zafiksirani, ne? Mi imamo to iz pravljic v glavo, v bito pa iz filmov in srečno ste živela do konca svojih dni, ne? Tako, ko bi ona dva zaljubljenca, sači, zlite skup, sedite na klopci in gledate sončni zahod in bi freeze picture, ne? Šk. In to bi imel forever and ever and ever and ever. Ni tako, to je samo v pravljicah po filmih. Naša resničnost je, da se vedno stvari premikajo, da nihajo. Da imamo zimo, pomlad, poletje, jesen. Da imamo dan in noč. Da imamo sonce, da imamo dež, da imamo bliske in grome in da imamo meglo, ko sem sedel v Ljubljan dal. To rabno, zateženo. In tako je naše življenje. Znotraj tega pa živimo našo dinamiko odnosa z Bogom. In te stvari niso nikoli fiksne. In tudi kriza vere, v kateri se znajdemo, čeprav se lahko zelo ustrašimo, je nam predstavlja v resnici nek globok strah, da bi lahko zgubili Boga. Kriza vere je v bistvu vedno situacija, v kateri sem se znajdel pred novim korakom. Ko je konec krize, smo v bistvu na globljem in na boljšem, kar zadeva naš odnos do Boga. Zaradi tega se krize nikoli ne smemo ustrašati. Kriza je vedno tisto prečiščevanje, kjer vedno vodi v poglobitev. Samo ne smemo v krizi pobegati. Problem, ko padamo v krizo, pa naj se bo v odnosu z Bogom ali pa z bližnjimi, je, da vedno iz te krize iščemo neke zasilne izhode, neke omame, neke zadeve, ki bi omilile to bolečino, to stisko. Pa je tako ali pa drugačno zadevanje. S hrano, z alkoholom, spolnost, je vse, nima veze. Ampak, ker bi radi tisto stisko, tisto krizo, ki ne moramo takrat zadržati, omilil, ki utopil, vse skrbil po trtih prsih. Bodi, a ne? Že indoktrinirani od začetka, pa drugač Franceje zakon, drugač, da ne bo kdo mislil. Torej, zdržati v tisti situaciji krize, ker nam vedno pelje na globlje. Če hočete, čist psihološko, Erik Erikson pravi, kriza je gonilo našega razvoja in nas torej vedno pelje na novo stopnjo v odnosu. Samo, če uspešno to krizo predelam in prestanem. Mogoče jaz bi samo dodal še to, ne, ki je bilo to izzivalno vprašanje, kje so danes čudeži. Jaz se popolnoma strinjam s patrom Dražom. Danes, jaz si upam trditi, da danes ni nič manj čudežov, kot je bilo Jezus včasih ali pa včasih prve cerkve, samo če jih znamo videti. Ne. Res pa je, da je naš način razumevanja, gledanja na stvari, percepcija nas ali pa zahodnega človeka, ki je postal tak hud racionalist, ne. Mi smo v svojem načinu razmišljanja, gledanja na svet,
smo pa zaradi razvoja, katerega smo zašli pravzaprav v zadnjih 200 letih, pravzaprav smo oropani enega, ene dimenzije, duhovne dimenzije čutenja, razmišljanja, odnosov. Ne. To se tudi danes vidi v tej krizi odnosov, v kateri smo. Ne. Se vsak izmed nas čuti, da v okolici, v kateri živimo, imamo glavni problem z odnosi, o katerem je pater Andraž govoril. Problem je kriza odnosov. Torej, čudeži še vedno so, ne, samo ali jih jaz prepoznavam. Velikokrat se oprejemam malikov zato, da si postrežem s čudeži, ker hočem priti do čudeža in se pri tega poslužujem malikov. Matevš je lepo govoril prejle o naših predstavah o Bogu. Ne. Zato je na mestu to vprašanje, oziroma ta molitev, čudovita molitev, verujem Gospod, pomagaj moji neveri. Pomagaj mojim napačnim predstavam o Bogu, o veri in tako naprej. Veste, tukaj imamo mi polno stvari, ki so potrebne prečiščevanja, ki so tudi te preizkušnje in težave, kateri smo odlično izhodišče za to, da izidemo iz tega zmagovalci v duhovnem smislu, da je to za nas prilika za neko, na nek napredek. Torej, čudeži gotovo so. Ne. Problem je, ali jih prepoznam, tudi res za to trdno verujem, prosim za to in jih tudi pričakujem. Glede na to, da je danes zadnji seminar, če prepoznamo ozdravljenje, osvoboditev, kje pričujemo o tem, lahko pridete v center ali pa nam napišete na mail živinapolno@gmail.com. Pri sveti manjši slišimo besede, to je moje telo, krik, ki se daje za vas, to delajte v moj spomin. To se vestno ponavlja pri svetih mašah. Zakaj se bolj ne poudarja podarjanje sebe za druge in ne zgolj vestno prisostvovanje. Te besede so močne in zelo jasne. Zdaj, če čist poprice, malo sem težko bral, pa nočem. Nisem čist najbolj razumel vprašanje, ampak če ga pravilno razumem, bi rad odgovoril v tej smeri. Vestno prisostvovanje. Zdaj prvič je že ta problem, da če bi zdajle šli iskreno si priznati, kolikrat smo tudi med pozdigovanjem samim, kaj šele med samo mašo, tokrat raztreseni vse drugi z mislimi. Če bi šli vprašati, pa da bi si glave dol dal, pa samo roke gor, kolikrat so vam je lahko med pozdigovanjem že zgodili, da so se vam urinjale podobe, morda celo seksualne. To so stvari, ki so v resnici zelo normalne. Ker takrat je Jezus najbližji in hodiča gre to na živce in takrat mora vsekati vmes, takrat mora motati. Na tak ali drugačen način, vsazga malo na svojski, ampak vendarle. Tako da vestno prisostvovanje ne pomeni, da sem jaz zdaj zgolj in izključno tam samo blazno skoncentriran z mislimi na Boga. Ampak če v resnici sem tam, kakršen sem prišel, s tistim tednom ali pa s tistim dnevom, pa naj si bo, da je blazno lep ali pa blazno zatežen, da sem jaz totalno utrujen ali pa čisto v luftu, s tem, kar sem, kakršen sem, v telesu, v čustvih, v mislih, v duhu, če sem tam navzoč in prejmem od Evharistije tisto moč, s katero potem lahko zaživim vsak dan. To je aktivno prisostvovanje pri sveti Evharistiji. Da iz te Evharistije, da se to pozna vsak dan. Da ne, pol, ko prijem pa ven iz cerkve, pa kolnem, ko furmam, pa ne vem, kva naprej vse ostalo. Ja, nekaj me more predrugačiti. In posledično, kar se to preobrazba dogaja, ne, pomeni, da če jaz zaživim svojo evharističnost vsak dan, pomeni, da sem tudi jaz tisti kruh, ki se lomi. Tokrat sem že rekel, a ni to, da, ne, tamle imamo glih tudi za kamero, mamico, a ni ob treh po noč ustati, pa je dojiti lomce, svoj kruh za svojega otroka. To je lomce, to je Evharistija. In vsak pozna svoje zadeve. Samo, če jih znamo gledati evharistično. Ali znam jaz tudi lomiti sebe, umirati sebe, odpovedati se ki sebe za nekoga drugega, a znam prelivati svojo kri za nekoga drugega,
Ampak ne, da se namo narobe razumeli, tega ne delam tako, kot nam filmi prikazuje akcijske heroje, ki je sam stoično proti sistemu, pa ta, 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 ne? Pa na koncu vas prerešatan, ampak zmaga. Ne, to delamo v Jezusovem imenu. Če to počnem z Jezusom in v Jezusovem imenu, potem stvari imajo popolnoma drug smisel. Ja, če ne sem pa un heroj, ki stoično prenaša stisne zobe skrb, pa vas prerešatan, ampak umira pokončno že desetič. Tako, no, jaz ne vem, tukaj meni to, če še komu kaj drugega se ob tem, ker nisem najbolj razumel. Ne, hvala, Andraž, se je bilo zelo dobro. Jaz samo še odgovarjam na vprašanje, ki nam je bilo postavljeno že prejšnjič, pa smo ga zadržali do danes, ker pa še v ta kontekst današnjega večera. In sicer bilo je vprašanje, oziroma nekdo si je prosil, če mu nekoliko nekaj povemo o molitvi v jezikih in pa počivanju v duhu. Torej, molitev v jezikih smo danes tudi malo pravzaprav začutili oziroma tudi slišali med molitvijo slavljenja. Upam, da ste začutili oziroma slišali to tiho molitev, žuborenje besed, glasov, ki niso bile artikulirane. Mislim, da ti si Bog, mislim, da je bila tam ta pesem. Gre za to, jaz si to tako predstavljam, mogoče je to najlažje razumeti, da ko jaz izčrpam ves svoj besednak, s katerim bi jaz to besedil to, da bi nekaj lepega Bogu povedal. Ne? Skratka, ko meni na pamet ne pade nobena lepa beseda več, s katero bi jaz Bogu nekaj lepega povedal, ne? Ko moj besednak odpove, ne? Takrat mu jaz to izrazim z enostavno svojim glasom, melodijo, zvokom, odprem usta, in pustim, da glas gre iz mojih ust, karkoli pač pride. Bodi si je to neka melodija, lahko je samo en zlog, lahko se en glas, lahko je kot na prvi pogled neko blebetanje, čeblanje, tako kot recimo malega otroka, dojenčka, matere, to dobro poznate. Ne? Bog to dopusti, mi lahko prepustimo, samo odpremo usta, dopustimo, da glas pride iz našega grla in prepustimo Svetemu Duhu, da to melodijo, zvok, beseda oblikuje. Lahko je to samo en zlog, lahko je samo en glas, lahko je neka melodija, karkoli. Zato treba malo poguma. Tako da ne biti, ne se ustrašati, če slišite koga, da tako moli, prepeva ali pa izgovarja kakšne besede, ki so popolnoma nelogične. Ne. Včasih pa tudi Bog da tudi dar, da ljudje pravzaprav spregovorijo v nekem popolnoma drugem jeziku, ki pa je artikuliran jezik, se pravi jezik, ki ga nek narod govori, pa se ga ta človek nikoli ni učil. Jaz sem bral nekoč je na nekem molitvenem srečanju, nekje v tujini, je na stara ženička, ne, je šel en profesor teologije, zelo študiran človek, ki je sam perfektno govoril, celo prevajal iz hebrejščine, je zaradi njega na molitvenem sreč, on je šel tam samo špionirati, kaj počnejo, oziroma je hotel pravzaprav najdeti dokaze proti temu neumnosti, ki jih oni na molitvenem srečanju počnejo. Je na ženička poleg njega vmes med slavljenjem v perfektni hebrejščini slavila Boga. In takrat se je njemu srce zlomilo, ker je videl, da ta ženica nima pojma o hebrejščini, nikoli se učila nenač in takrat je čudovito slavila Boga par minut v čisti hebrejščini. To je delo Boga. Jaz sam osebno lahko povem, da sem bil priča pred leti ene gospe, ki je bila na vozičku in pač ni mogla biti bilo to v Franciji, v Parlamonialu, na nesrečenju, ni mogla biti na v tistem sektorju, ko smo bili Slovenci, ki je bilo za nas prevajanje iz francoščine, pač je bila neka zamuda in skratka ona je obtečala na drugem koncu dvorane in je pač tam bila sama in nikoli ni govorila francosko, znala francosko ni nič. Ampak tisto predavanje je vse razumela. Bog je dal, da je vse razumela. Torej, to je čudovit dar, ki ga Bog lahko da, ni nujno, da ga to imaš do konca življenja, lahko je za nek trenutek, za neko situacijo, zato kot je bilo prvi rečeno, ne, z duhovnimi darovi mi drugega bogatimo, smo dar za celotno skupnost. To, kar se tiče mogoče molitve v jezikih.
Kar pa se tiče počivanja v duhu, ne se bati, mi danes ne bomo nikogar porivali ali karkoli, ne, da bi se, pač pa lahko pride nek trenutek, ko Bog prevzame kontrolo nad tvojim življenjem, tudi fizično. Ko je tvoja prisotnost Boga v tvojem življenju taka, da pravzaprav te tudi noge ne zdržijo. Ne. Enostavno in padeš. Ne skrbite, bomo poskrbeli za vsakega, če se mu kaj zgodi tako. Gre pa za to, da pravzaprav Bog lahko tudi fizično pokaže, da je on gospod in gospodar na določeni točki, tako kot je prej bilo govora o predavanju, ne, ko je Mojzes stopil pred goreč grm in mu je Bog rekel, sezuj se, tukaj je sveta zemlja. Ne. Jaz sem že videl primere, ko so ljudje recimo na molitvenem srečanju, pa je duhovnik prinesel najsvetejšo monštranco, je par ljudi v prvi vrsti dobesedno padli. Kot pokošenih. Ne. Torej, so zaznali to Božjo prisotnost, moč te Božje prisotnosti je v njihovih življenjih je bilo tistem trenutku tako močna, da so padli dol, bodi se sedli nazaj na stol, pokleknili ali pa celo obležali na tleh. Zadnjič sem bil v Asiziju, lansko leto pomladi, sem bil šel na Romanjo v Rim in smo se potem ostali v Siziju, tam je na grob svetega Frančiška, na grobu so tam par žena je molilo, ena je med molitvijo se zgrudila in padla po tleh, drugi so panično gledali, kaj bojo pomagali, ne? In sem rekel, pustite jo. In res, nekaj minut je tam ležala, skratka med molitvijo se je prevrnila ko snop, tam ležala, potem je ostala in šla. Normalno, skratka, tista Božja prisotnost, tistem trenutku njen življenja je bila tako močna, ne, da enostavno ona ni mogla več kontrolirati svojega telesa. To ni nič hudega. Recimo, to je zelo znano iz življenja svetnikov. Recimo Ignacij Lojolski, ne, velik, se pravi ustanovitelj jezuitov, velik svetnik, on je bil tako zamaknen, v enem delu svojega življenja je bil tako zamaknen v Marezi, v Kristusa, da je enostavno on je en teden počival v duhu, ležal kot mrtev, so ga že mislili pokopati, potem se je zbudil. Kot mrtev, en teden je ležal. To je znano življenje pisa. Skratka, teh primerov je veliko. Tako da ne mislim, da mi tukaj lezduj, da teh stvari ne iščemo, razumete? Lahko se pa zgodi. Ne? To je samo manifestacija Božje prisotnosti. Tako da teh primerov je veliko, pa bom kar pri tem ostal. Še zadnje vprašanje, ki je mojca rekla, da smo malo časovni stiski, bom samo povzel, gre za mladostnike, ki niso uspeli pritegniti k veruku in tudi v srednji šoli pol ni bilo podpore, sem tudi, hočem reči, pri mladinskem veruku pač v župni niso jih uspeli pritegniti. In potem, kaj zdaj narediti, kako ne jih v tem spremejo, ko se pač odmikajo v cerkve ali pa so stran. Kaj torej narediti, ko se otrok odmakne od cerkve? Zdaj najprej, a je župnija razlog ali ne? Ja in ne. Sam vem za kakšne situacije, ko sem švicu kak on, pa je še zmer šlo stran. Tako kot je Matevž prej povedal. Ampak gledajte, stvari so tako, če grem zelo roko na srce dati, v večini primerov ni bilo podpore doma. Zelo redki primeri, ki niso imeli podpore doma, da so ustrajali pri mladinskem veruku. Ker večina tistih, ki so bili pri mladinskem veruku, so imeli eno zdravo jedro in podporo doma. To je tista realnost. Tako da ni, lahko je pa tudi v nas, smo smotani, smo zateženi, zašrafani, trmasti, vse. Ja, tudi to, da ne bo zdaj, da ne bi zgledal. Ampak sam pa kot pastoralno izkušnjo imam, da je, če je doma za lidje, je to to. Kar pa zadeva vseeno, tudi če nekdo torej odide stran v cerkve, kaj ostane staršem, ki gledajo svoje otroke, ki grejo stran v cerkve? A mislite, da Bog ni v enaki poziciji? Bog, ki gleda nas, ki zabluzimo, ki gremo stran, a mislite, da ne ga ne boli? Vsazga od nas. Pa tudi, če smo zdaj bili s njemu, v redu. A smo imeli pa faze, ki smo bili precej stran. Vsak od nas potrebuje vsaj neko mini fazico tistega izgubljenega sina, malo neke oddalitve, ni treba tja dol do prešičevjati, ampak neke oddalitve od očetove hiše, da začutam potrebo po očetovi hiši. Da začutam potrebo. In kaj zdaj ostane staršem,
ki imajo otroke, ki so že odrasli. Ali pa, recimo tam, če je 16-17 let. Zdaj, kakšni reče, ne, očitje, potegne ven račun, pa reče, čigav ime je tlele gor? Ja, tvoj. No, dokler bo moje ime tlele gor, da takrat bomo tako, kakor je tukaj. Ko bo pa tvoje ime gor, boš pa delal, kakor bo te pasal. Zdaj, jaz ne vem, če ta logika glih nujno najboljša, ampak do neke mere tudi lahko zdrži. Do neke mere. Ampak vendarle, silt, za eno prisilo, sem se rečil veliko ljudi, ki so bili zelo siljeni in se mi je zelo zafražmagali in zagravžali in so se orang umaknali in orang zabluzili in so potem rabili kar precej časa in kar dolgo pot, da so prišli nazaj. Ampak so potem Boga v resnici na oseben način srečali. Kaj torej narediti? Ne silt, definitivno. Ne grozit. Tudi v smislu, ja, če se pa vidva novta poročila, če takrat na koru živela, vama pa ne prepišma onega stanovanja. Kaj ima zakrment poroke veze s stanovanjem? Pa ne podpiram izven zakonske skupnosti, se ne mora dobro razumeti, ampak te stvari pogojevati, tako kot tist, ja, se še zdrž tole, dober me, pa už pa že dubo odrjev, ne? To nima veze. Torej, kaj ostane staršem? Oseben zgled, molitev in imate tudi možnost in pravico, da lahko kdaj spodbudite, povabite, špiknete, ampak ne tako, mislim s cinizmom, ampak malo tako, osvežiti spomin komu, ga povabiti, mu reči, molim zate, pa ne mislim tako ono, da bi usiljivo bilo ali pa sluzavo, ampak ne, lej, razumem, spoštujem tvojo odločitev, molim pa zate pa za tvojo vero. Ja, ampak, a veste, te stvari se dotaknejo. Sem doživel, da je ena moja sošolka, ki ni bila verna, pa ena druga priča ni rekla, ampak zelo iskreno, da je molila za eno naše srečanje, ki smo imeli na faksu, in je ona kar dol padla in je kar ksih dol padla. Zameš nikoli nikče v življenju ni malo. A veste, te stvari se v resnici dotaknejo. Ne vemo pa, kdaj se bo to zgodil, to spreobrnenje. Vse tiste, ki se s tem soočate, vas vabim in spodbujam, da se priporočate sveti Moniki. Ona je molila za svojega sina Avguština. Zato pravi tudi mati mnogih solza. Molt, ker drugega ne ostane. In v dveh momentih ste tudi starši podobni Bogu. Vi ste podarili življenje, Bog podarja življenje. In Bog podarja temu življenju svobodo. In tudi vi ste na tem, da ko pride otrok do določene stopne, je treba pač ta svoboda raste. In tako kot Boga boli, ki gleda, kako ga mi lomo, tako tudi vas boli. Ampak tukaj ne ostane nič drugega kot zgled, spodbuda pa molitev. In čakati. In mogoče se bo lahko celo zgodil, nočem biti zdaj tako, da ne bo pesimističen, ampak mogoče se bo to spreobrnenje zgodil, ko boste vi že umrli. Ampak niti ena molitev ni vnemar pred Bogom. Niti ena molitev ni vržena stran. Vse se nalaga na račun. Ko bo čas, ko se Bog za to odločil, bo pa sprostil tist račun vse, kar je bilo naložen. In takrat zlil milost. Kdaj bo to, pa pustimo Bogu. Ampak bistveno ne nehati moliti. Čeprav smo že v stiski s časom, jaz tukaj eno minuto bi še si vzel. In sicer zvezi s tem vprašanjem, predvidevam, da je to vprašanje prišlo od neke, da je to napisala oseba ženskega spola. Predvidevam, ker največ, ker ta vprašanja prihajajo od žena, mam. Načko vzore je pred kratkim se z njim pogovarjal o teh stvareh in je rekel takole, rekel, taka vprašanja postavljajo vedno ženske, od moških takih vprašanj ne slišiš. In to je res. Kaj hočem povedati? Tukaj apeliram na moške, tiste, ki ste tukaj, žene, pa tiste, ki se lahko z moškimi doma s svojimi možmi pogovorite. Velikokrat je tudi problem neenake vzgoje, oziroma gre v cerkev samo žena, mama, mož, oče, pa ne.
V velikih primerih je tako. Skratka, če ni enotnega modela vzgoje, se pravi, če oba ne pričujete za vero, je težko mladostniku prenesti vero. Vem iz osebne izkušnje. Je lahko vse idealno, pa še vedno ne rata. Če pa en ne gre v cerkev, drugi pa, je pa to za mladostnika, gledajte, to je schizofreno. Ne? To je schizofreno. Sploh za ena fanta, če vidi oče, ga pele sam do cerkve, sam gre pa nazaj domov ali pa ne vem kaj, na fuzbol tekmo. Ne? Razumete? Torej, tukaj letos bo tudi v tednu družine, bo poudarek na moških, bi apeliral res na vse možakarje, ne? Bodite dedci. Ne? Kje se lahko postavljamo, kaj smo mi frajeri, deci, ne? Ampak takrat, ko gre za res, za Boga pa zatajimo. Vedno si predstavljam pred seboj podobo svetega Jožefa, egiptovskega Jožefa, ki je rešil cel narod. Veste, družina, oče, mož je glava družine. In Bog nas bo potem vprašal, veste. Bog nas bo potem vprašal, kaj smo počeli v družini. To govorim vam moškim, tudi sebi. Ne žena. Žena ni glava družine, ampak moški. Bog nam je to vlogo namenil. Če sem izbral poklic družinskega očeta, se pravi, sem se poročil in ustvaril družino. Bog mi je to vlogo namenil. In me bo v tem tudi vprašal. Tako da jaz bi se resno to vprašal in žene, ki imate može doma, pa se mogoče o teh stvarih lahko pogovorite z možmi, ne, proste, da pač začnete sodelovati na tem področju. Ker ni lepšega, kot če otrok vidi, da se imate oče in mama rada v vsem, da se znate tudi skregati in pobotati, da otrok vidi, da so tudi težki trenutki med njima, ampak ste sposobna presešti, to preživeti, pričujeta, ne? Potem tak otrok, to ni boljše popotnice za otroka v življenju, ker otrok bo to posnemal. Tudi če bo kasneje se upiral, to bo v njemu stalo, zagotovo. In isto je na področju vere. Če bo se skupaj pričevala, potem je velika šansa, da bo otrok ostalo. Sicer pa je pa vprašanje, pač računamo na Božjo milost, seveda, ne? Ampak možnosti so mnogo manjše.